Ja, mislim, ta glikogenske, evo, tam je ta recimo zanimiva študija, ne? Torej, kako se imenovala glajkogen Pravzaprav ja depletion? imam študijo, ki trenutno recenziji že par mesecev, no, Ja. ki to preučuje pač vpliv izpraznjenih zalog glikogena na performance naslednji dan. Mislim, da smo še eno tretjo condition dodali, delayed carbohydrate feeding, se pravi vnos ogljikovih hidratov z zamikom v naslednji vadbeni enoti. In pač ideja je bila, da ko ti začneš z treningom z izpraznjenimi zalogami glikogena, ki naj bi pozitivno vplival na adaptacije, da bi potem dodal sred treninga, ko se že vzpostavi neko ravnovesje, ja, recimo s porabo maščob, da bi dodal še dodatne ogljikove hidrate in pa s tem izboljšal zmogljivost, ampak ohranil metabolizem. Metabolizem. Ja. Aha, zanimivo. Torej, da najprej počakaš z oddajanjem, Ja, pa recimo sredi. dejansko, če nimaš, prav, če imaš prazen zalog glikogena, si pač mrtev, če veš, da ga Pač imaš. ne moreš, ne. Če nisi na Se to placebo. maratonci dela podobno, recimo dvakrat v istem dnevu grejo, ne, maraton pes po 20 km ali pa kaj takega, ali pa 25, ne. Ali pa na threshold pace varianta. Se pravi, da se na prvem na nek način izčrpa, pa na drugem pa glede na to, da še vedno izčrpan, ker se pač ne zregeneriraš tako hitro, še proba ohranjati tehniko in hitrost, pa metabolizem ravno na tem nivoju, ko mu pač na maratonu koristi. No. Da v bistvu na nek način simulira dirko s tem, da pač vmesno prekinite. No. Torej, v bistvu se To je kot proba predpriprava. izčrpavati na nek način. Ja, na nek način proba v izčrpanem stanju še vedno funkcionira optimalno, ne. Pa na določenem metabolizmu, Razumem, se pač predvideva za maraton. da se pripravi na ekstremne razmere dirke, ne? Ja, pa pač doda specifičen stimulus, koliko se pač da. Ne. Ker je pa res, da če bi pa to treniral tako, da bi šel v enem kosu, ne, je pa spet pri teku to težava, da v bistvu telo mehansko ne zdrži. Pač preveč je loadinga na telo, da bi plaval cel teden normalno z vozom, če pa tisti par ur regeneracije daš vmes, pa ravno toliko, da... Pa ta regeneracija je sam počitek ali tudi zožije ogljikove hidrate? Imaš ene, ko pač kombinirajo s hrano, imaš pa take, ko se pač grejo v ta Post. ekstrem, da v bistvu imajo post, ja, da bi se ne. Mi se samo toliko dajo pauze, da se živčni sistem zregenerira vse delom, da se tehnika le ohranja, pa ajde, da se mišice, oziroma zaradi poslabšanja tehnike, ne, mišice toliko trpijo. Ne. Se pravi, če ima 2x20 km bolj efektivno tehniko, je tudi mehanski stres na tkivu manjši. Tukaj lahko povem še veliko. Kaj? pač ja, ena izmed stvari, ne, ker razbiješ trening na dva dela, ne, je, da če bi imel ti v enem delu trening, pa bi recimo hotel delati na tem, da izboljšaš porabo maščob, kaj se zgodi je, da kad ti začneš trening, pa imaš relativno visoko porabo ogljikovih hidratov, kad delaš pač trening v relativno visoki intenzivnosti, tudi ko sprazneš zaloge glikogena, pa bi mogla pač porabo maščob iti gor, ne gre ravno veliko gor, ampak enostavno prej ti se zmučaš, pa utrujen postaneš, pač ne moreš končati trening. Če pa ti narediš predah, pa vmes rečemo, da nič ne zaužiješ ogljikovih hidratov ali pa samo beljakovine, pa začneš novo vadbeno enoto, kaj se zgodi, da je porabo maščob po tistem drugem treningu drastično višja, kot je bila v tistem na koncu prvega, pa ni vmes, pač edina razlika je bila, ne vem, 2, 3 ure ali pa štiri ure. Preko tega ketonska. Kako ima pri teh treningih na tešče? A je to podobno pa, recimo? Pa da ne bi, mislim, trening na tešče, pa da ne bi že štartal, recimo, z nekimi dokaj spraznjenimi glikogenskimi zalogami. Ja, se tu je pač trening, zdaj, sam na trening na tešče v osnovi je tako, da pač imaš ti še vedno polne zaloge mišičnega glikogena, ampak spraznjene zaloge jetrnega glikogena, s tem pač povišaš porabo maščob sicer, ampak na sami celični ravni v mišicah ne narediš neke ful velike razlike, zato ker pač imaš še vedno poln glikogena. Še ne dosta. In je še vedno glavni signal v mišicah za adaptacijo na dolgi rok je pač pomankanje energije in pač mišice še vedno imajo energijo. Jetra so tista, ki pač imajo manj energije. Zdaj, z vidika zdravja je tak trening dokazano učinkovit za izboljšanje, ne vem, glukozne homeostaze, inzulinske senzitivnosti na dolgi rok, medtem ko se vidika adaptacije na trening je pa tako par netreniranih, rečemo, da je malo bolj učinkovit, kot pa
treniranje. Ko si imel stališča zdravja, bi se tak trening lahko uporabil pri ljudeh, ki ima težave s sladkorjem ali pa ja, bolniki s sladkorjem? Recimo ravno na naši univerzi je pač moj mentor predvsej s tem ukvarjal, so delali študije, se pravi, kaj se zgodi, če pač ti vadeš na tešče ali pa ti vadeš z predhodnim zajtrkom. Uh-huh. Spravi, primerjali so dve različne strategije. Eno je, da imaš isti zajtrk pre ali pa isti zajtrk po treningu, uh-huh, in pač v 24 urah so ugotovili že večkrat, da pač se poraba maščob, če treniraš če treniraš na tešče, ja, saj brez zajtrka, v 24 urah porabaš več maščob. Kot pa če imaš zajtrk. Ja. To je pol iz tega stadišča tudi tako, za tiste ljudi, ki mogoče ne vadijo, ki grejo pač samo neko fizično delo ali pa službo, verjetno tudi bolj smiselno, če želijo malo bolj zdravje izboljšati pa strukturo telesa, da pač ne jejo zajtrk. Vprašanje je zdaj, kaj se zgodi na zvedika izgube telesne maščobe. Dolgi rok se mu je ena študija bila narejena, mislim, da na tem področju, ki ni dokazala nobene razlike. Zdaj, znotraj 24 ur, kaj pomeni izboljšena poraba maščob, je, da pač ena izmed razlogov ali pa za inzulinsko rezistenco, se pravi odpornost na inzulin, je kopičanje maščob znotraj mišic. In pač, če ti povečaš porabo maščob, se pravi, povečaš ta spravljenost zaloge maščob znotraj mišic in s tem izboljšaš inzulinsko senzitivnost. In to so tudi na dolgi rok pokazali, da se pač te markerji zdravja izboljšajo. Ravno se je končala, bila objavljena študija zdaj, kakšen mesec, dva meseca nazaj, naša univerza po sodelovanju z univerzo BEF-u, pa so gledali tako molekularne, se pravi, so naredili pač študijo z biopsijami, pa potem eno na dolgi rok, ne vem, nekaj tednov, pa so ugotovili dejansko izboljšanje na obojih, z obeh stališča, ampak to so bili pač netrenirani posamezniki. Iz tega vidika je pač, ja, trening na tešče, cool. Cool. Iz kakšnega stališča morda ni? Z tega, da se veliko zgodi, da potem nekateri ljudje pač pretiravajo z vnosom hrane kasneje v dnevu. Se pravi, ponovat, kaj se zgodi, enostavno pač ljudje več pojejo po treningu. Z tega vidika ni cool, pa z vidika recimo predvsem ljudje, ki imajo že pomankanje energije, se pravi, so zelo suhi, predvsem ženske, so pač neko pomankanje, recimo kakšne mlade športnice, in če so pač recimo preveč časa v tem pomankanju energije, pravi v nekem stresu, zaradi tega lahko to vod v velike hormonske težave, pomotnje in tako naprej. In z tega vidika pač ni najboljši. Tudi recimo profesionalni športniko zelo, zelo redko priporočam trening na tešče, ker pač takšen volumen treninga, kar ga oni imajo, ker trening traja, ne vem, 3 do 4 ure, pač trening na tešče precejšen stres za telo. Ker pač je treba vedeti, imaš ti prejšnji obrok, si ne otišila prejšnji večer in to zdaj, kar naenkrat si spal, ne vem, 8 ur, si se zbudil, minja 2 ure, preden ga šti na kolo ali pa na trening, pa na teš trening, ki traja 3-4 ure, spravi si polovico dneva, 12 ur ali pa še kaj več, lahko popolnoma brez energijskega vnosa in to pač na dolgi rok sigurno ni najbolj optimalno za tika regeneracije po takšnem treningu. Kako ti meniš tudi glede tega? Si pri sebi popazil podobne? Zdaj, naprimer, pri teku se dosti krat prakticira jutranji tek, ne, 20 do 30 minut pač trenerji. Na tešče, ne? Na tešče, kot neki zagon metabolizma, tako pač trenerji v osnovi to definira. Potem pa ponovadi imaš tudi eksperimente, ko so potem v bistvu bili na tešče, pač to so znotraj trenerskih praks eksperimenti, pa so potem delali, ne vem, kak intenzivni trening spol za srednje proge, ne vem, 10x200, ja, ne vem, v ritmu 25 sekund, pa so v bistvu videli, da neki taki trening recimo boljši funkcionira, kot pa če bi v bistvu delali zjutraj je nekaj vrste iztek, pa popovdne recimo te distance. Ne? Uh-huh. Zdaj eni so zagovarjali, če že nekaj z rastnim hormonom, recimo, da se ga več izloča, pa take stvari, ampak mislim, da tam je bolj dobro vprašanje za tima, da moče, če vam bi, kaj bi bilo smisl pa zadje tega. Je pa bilo že več, ki so zasledene take prakse. No?
Torej, da bi so jutranji tek, se počaka, se počaka pa 2-3 ure, pa še manj, pa še punen zelo intenzivni trening, ki pa v bistvu anaerobno, zelo močni trening. No. In pa prvi obrok šele popoldan v bistvu? Ja, v bistvu tako neke vrste intermittent fasting. Aha, intermittent fasting, ja. Zanimivo. Si kaj probal, kaj ta jazga? Lihre, v glavi premišljujem, pa nekako mi ne potegnem, da bi zdaj rekel, da bi najdel kakšen mehanizem, ki bi mi pač prišel iz... Zakaj bi to telo imelo smisel? No? Zakaj bi to imelo smisel? Ja, čeprav pač treba, da so te teki dolgi. Tisti jutranji? Ja, mislim, ne, pač ok, ja, pa ure, potem pa koliko pa so ure, šprinti. Potem pa recimo, ko so šprinti, celi trening traja recimo vse skupaj mogoče 90 minut za ogrevanje vred, pa vedno moraš pri teku gledati, ne, ogrevanje traja vsaj 15 do 20 minut teka, pri večini vsaj dobro treniranih tekačev, ne, pa potem še intervalov je 10x po 25 sekund, pa recimo minuta pauza, pa do 2 minute pauze v mesu. Ja, ker tukaj je bila zanimiva stvar, ne, da pač interval toliko kratek relativno, da je to pač več in manj glikolitični, ja. Ne glikolitični, pač ja. Kreatin fosfatni, pa potem pa... glikolitični je relativno kratek vsem, v primerjavi recimo z 8-minutnimi ali pa 10-minutnimi intervali, poraba energije je veliko nižja, se pravi, potrebe po energiji so pri takšnemu tipu veliko nižje. Ja. In ja, to bi šlo skozi. In ja, kaj zjutraj narediš s povišanjem, z nekim ogrevanjem je, recimo kreatin fosfatni sistem, kreatin fosfat se regenerira hitre, s pomočjo mitohondrijskega dihanja in če ga na nek način mogoče zjutraj že stimuliraš, ja, recimo, bi to pa iz tega v bistvu aerobni sistem hitreje pokriva zahteve kreatin fosfat. Ja, to bi bila ena izmed. No pa še eno mogoče vprašanje. Kar se tiče zaporedja treningov, na primer pri srednjih probah, pa tudi pri dolgih probah, se dosti krat opaža vzorec pri dobrih trenerjih, oziroma pri primerih dobrih praks, da v bistvu delajo težki intervalni trening, recimo v torek, pa potem v sredo takoj daljše tempo tekaj, recimo. Če kako fiziološko zadje, ko bi podpiral ta način delovanja za neki bolj optimalen napredek, kot pa da bi recimo naredil težke intervale v torek, pa potem v petek še tem potek, recimo. Spravi, manj časa za... Manj časa vmes za regeneracijo. Ja, spravi, bolj, ko so skupi treningi, se pravi, ena izmed teorij je, da recimo tak glikogensko praznanje, popolnanje, pa zapravo nima nobenega dodatnega efekta, kot je pač sama bližina treninga od dveh vadbenih enot tista, ki to da stimulira. Ja. Recimo, vem, da je bila študija, ki se na koncu končala neobjavljena, ki se je naredila na naši univerzi, se pravi, se je naredila glikogensko praznanje. Potem so imeli pa tri različne protokole polnjenja. Eno protokol je bil pač placebo do naslednjega jutra, drugo je bilo, mislim, da 7 ur za 0,6 gramov na kilogram telesne mase na uro, spravi nekoliko več kot placebo in potem še pač tretji pogoj je bil pa 1,2 grama na kilogram telesne mase za 7 ur, spravi pač tri različni stopnje glikogenskega izpraznjenja naslednje jutro in naslednje jutro niso videli popolnoma nobenih razlik v aktivaciji signalnih poti, ki se naj bi bile na dolgi rok pač odgovorne za dodatne adaptacije na trening. Okay. Duša, mogoče eno vprašanje. Dosti krat, ko pač bereš dnevnike trenerov, pa to v bistvu zagovarjajo ta princip še z enega vidika v bistvu smisla regeneracije, da v bistvu, če ti narediš tem potek takoj naslednji dan, v bistvu tista zakasnjena utrujenost se še ne pojavi. Zato pri tekačih je zelo specifično, ker recimo, če danes naredim težke intervale, še jutri nam imel težkih nog, kar je ful zanimivo. Bom pa jih imel težke komaj čez 2 dni, ne? Po 36 urah ali pa 48 urah, ker bi tudi recimo zakasnelo mišično utrujenost skupaj. To je bilo tvoje področje najbolj, ja. To je bilo... Sama. Ampak ja, bi imelo smisel, ja. Tam pač to dosti krat se taki zagovori, zakaj se to uporablja recimo zaradi tega, ker v bistvu se takoj po treningu počutiš malo utrujen, kot pa 48 ur po treningu. V bistvu dosti pol odkrivate kakšne stvari, ki so tako v praksi že stoletja nekako ljudje že uporabljajo, ne? Tudi treningi, natešče in to
Mislim, da to je bilo dost normalno, ne? Sploh pod kakšnimi tekači, maratonci. Ja, to se uporablja že, ne vem, stoletja najboljš. Prišli z njenim, kako se s tem malo bolj... Pa so kdaj kakšne študije, ki so odkrile morda kakšno modrost, kakšno novost, ki pa je čist kontra temu, kar so pa trenerji delali ali pa športniki delali prej dolgo, dolgo desetletji. Ker je bilo nekako common sense med ljudmi ali pa trenerji, no, pa ste vi pa videli, to pa je čist kontra temu, kar smo mi najdali. Dobro vprašanje, pa pravzaprav skoraj ne, ker pač vse na konec koncev mi bolj pač se pogovarjamo, izboljšamo prakso, zapravo, recimo, če znam primer, mi ne bomo ugotovili, ali pa znanstveniki ne bomo ugotovili nekaj čist neke revolucije, ampak recimo bo z pomočjo raziskav boš ti znal optimizirati, ne vem, koliko ogljikovih hidratov je najbolj optimalno zaužiti po treningu, v kakšnem časovnem obdobju in tako naprej, ker pač imaš metode merjenja, ki jih pač trener nima, trener lahko naredi pač proba, pa vidi na oko neki, medtem ko pač v znanosti pač lahko točno določaš, kar ne enkaj, točno številko. Ja, in potem tudi trener ima dosti bolj močno oporo, na kateri se pač lahko bolj natančno odloči. Ja, to je pa ti spodbel, ki pa bolj intuicija. Ne? On se lahko odpre na to številko, ampak pa mora prej tak to številko prilagoditi svojemu varovancu, ki je pa vsak različen. Ne? Ja. Pač jaz, dodatno dodaš meritve noter. No. Recimo že ena stvar je, ne vem, laktat, mlečna kislina, pač ne vem, v trenerji povezujo mlečno kislino z neko utrujenostjo, ne, ker vemo, da pač to ni to, ampak vsem osnova teorija, pač je tako, kaj je laktat povišen v krvi, pač to pomeni, da je pač fiziološki procesi so nekoliko drugačni kot takrat, ker je laktata manj v krvi in pač so oni to enostavno povezali asociacijo, pač so spremenili v vzrok, medtem, ker pač je samo asociacija, ampak vse na nek način laktatni prak je nastal, preden so karkoli vedeli o tem, so pač oni že znali določiti različne cone in tako naprej treninga na podlagi stvari, ki so šele potem razjasnili, ali pa še vedno poskušamo razjasniti, kaj se dogaja. Okay. Mogoče, če gremo še malo na področje same regeneracije, regeneracija, prehrana, pa tudi druga sredstva, no, pač za samo regeneracijo, se ti zdi, mislim, v teh vzdržljivostnih športih vedno nujno, da ima športnik res čim bolj optimalno regeneracijo, pa da ima vsa sredstva na voljo, a je včasih mogoče so v nekem pripravljalnem obdobju dobro, da je mogoče v kakšni stvari tudi mečken zadržan, ker se tega tiče, da bo mogoče ne sprožil boljšo adaptacijo, ali pa karkoli misliš, da je vedno potrebno vse narediti po top normah. Se del norm je včasih tudi potem, okay, da se nečesa odpoveš. Ampak tudi takrat za tiste primere, recimo vemo, da če ti ješ, zjutraj se zbudiš, pa želiš narediti trening na tešče, da če zaužiješ, ne vem, 20 gramov sirotkinih beljakovin, med treningom ne boš zmanjšal porabo maščob, se pravi, dodatek beljakovin zjutraj je z vidika mišične sinteze mišičnih beljakovin pa pač katabolne faze, pač pozitiven, pa negativno ne vpliva na samo pač efekt treninga. Tudi vemo, da recimo po treningu je pač smiselno zaužiti beljakovine, pa da to ne bo vplival na recimo sintezo glikogena pravzaprav in še vedno lahko potem v tistem, če recimo se odločaš za nizko glikohidratni trening, zapravi z praznimi zalogami glikogena, recimo 2-3 ure, kasem tukaj prej omenil, je pač stvar v tem, da lahko ti pač vmes samo beljakovine dožiješ, še vedno sprožiš sintezo beljakovin, sprožiš te procese adaptacije pa tudi regeneracije, medtem kot pač metabolizem z vidika presnove med samo naslednjo vadbeno enoto bo pač ostal v tistih, tist, kar si želiš, zapravo povišeno porabo maščob, recimo. Še kaj me še zanima, recimo pri kakšnih rekordih dvigovalcev teži, ne, dostikrat govorijo, da so športniki včasih, ne, v tistih zlatih dobi olimpijskega dviganja teži in podobno, v bistvu bili močnejši pa imeli boljše rezultate kot moderni športniki danes z vso moderno tehnologijo gor in dol. Seveda, tukaj so si mnenja različni, kakšni mislijo, da je to zaradi dopinga, ki ga
vemo, da je to danes prisoten, tako da to verjetno ni razlog. Pa me zdaj zanima to, ta kontrast, ti bolj poznaš torej, vzdržljivostne športnike. Bi rekel, da so športniki v čas, ko so bolj, recimo temu, trenirali v revščini, no? Če tako se izrazim, torej, ko so trenirali z manj neke tehnične podpore, z manj neke z prehranskimi strokovnjaki, manj zdravniškega skrbe in ne vem, če jesla še vse zran. So bili čas boljši ali so danes boljši ali napredujemo v rezultatih vzdržljivosti športnikov, če gledamo v poprečju? Ja, mislim, da ja. Slok, zdaj, recimo, če pogledamo na eno stran, imamo kolesarstvo, kjer je pač ima recimo tehnologijo ful neko pomembno vlogo, spravi bila aerodinamična kolesa. Že z vidika samo tempiranja pač med samo dirko, recimo merilniki moči, diktirajo zdaj vedno bolj, kako se pač porazdelijo moči, ki so včasih samo mogli po občutku delati, kasneje se pač srčni utrip pojavil, zdaj so merilniki moči, pa še kakšne druge stvari, do tega, da točno vemo, koliko vihidratov in tako naprej pač prehrana je optimizirana. Z tega vidika, ja, tam so kolesarji, po mojem, če pozabimo doping, bi mogli biti bolj pripravljeni. Kaj pa kakšni drugi, ki vam mogli dati tehnologija na igratok? Zdaj ne vem, kako bi dal teži, recimo teku, pač tek pod dvema urama, mislim maraton pod dvema urama. Zdaj pri teku je zdaj dobra primerjava, recimo, ko Kipčoge je postavil svetovni rekord na tekmovalnih pogojih, pa svetovni rekord v bistvu v prirejenih pogojih. Ne? V bistvu v prirejenih pogojih smo v bistvu stezo optimizirali, potem pacemakere nastavili, tudi mislim, da je bila celo linija, ki ima pace država. Je šel po dve uri. In je v bistvu šel po dve uri, ker je imel strategijo pacinga, pa še hkrati neko pač fizično podporo. Ostali so tekačev, tudi s pomočjo, da so rezali veter, pa podobne zadeve, da se je ustvarjalo za veterje. Tako da to sigurno se take stvari ne poznajo. Sploh pa kolesarstvo, ko še v bistvu imaš radijsko podporo cele ekipe, pa strokovnjako, ki stoji za tavo, je še to toliko bolj v bistvu se lahko odločimo, pa se vidi vpliv tega. Pa pri teku se pa tudi, tudi pojavlja težave oziroma polemike glede same tekaške opreme oziroma butve. Tudi sam imam izkušnje z novimi čevli in... Kaj, so boljše s temi karbonskimi? Ja, v bistvu s karbonskimi ploščicami in je razlika, no, očitna. V smislu občutka med tekom pa hitrosti teka sigurno pozitivna, kaj pa zato pomeni, če nasprotnik nima podobnih čevlov, če to je etično sporno, oziroma ravno sporno ali ne, pa zdaj mora atletska zveza mednarodno presoditi. Mislite, da so ti boljši rezultati modernih tekačev tudi ne samo povezani z modernejšimi pristopi k treningu pa regeneraciji, ampak tudi s tem, da so včas bili pač tekači veliko manj bilo profesionalcev, a ne? Yes, sigurno. Danes imajo možnost, da v bistvu se posvetijo samo teku, ne, ali pa samo športu. Je mogoče tudi to bolj vpliv na boljše rezultate? Ja, po eni strani, ja, po drugi ne. Če gledamo sprav pri mladih športnikih, koji že prezgodaj specializirajo, v bistvu ni nekega vsestranskega razvoja kot športnika, kot osebe. In v bistvu to manjka potem, ko hoče postati vrhunski športnik, ker pač neke sposobnosti organizacije, obvladovanja več stvari hkrati zgubi. V tem, ko prej včasih so mogli več stvari hkrati obvladovati, se sami spraviti v šolo, se, ne vem, pobrigati za svojo domačo nalogo, tudi doma še kaj naredi, da so sploh lahko šli na trening, so mogli določene stvari narediti, ki so v bistvu omogočale, da so se v bistvu razvili v neke osebnosti, ki so pripravljene na vrhunske rezultate. Uh-huh. Tem, ko zdaj v bistvu že pri nas vidim, da mladi športniki pri 16, 17, 18 v bistvu niti več smisla ne vidijo v športu, na koncu zaradi tega, ker so v bistvu kot osebnost nepostavljeni, pa tudi na nek način že izgoreli, pod narekovanje. No, veš, kaj se že glih omenil, izgorelost, ki je danes toliko omenjena posod, vsi se počutijo izgorele. Ja, morda, knjiga je bila napisana. Pa ne samo ena, po mojih je še 100 v angleščini. Mogoče tim iz znanstvenega vidika imaš kaj zapovedati, kaj bi to bilo izgorelost v fiziološkem smislu, pa kako se to vi lotevate? Izgorela se pač razlogo je več, ne, eden glavnih, saj pač športniki, oziroma z tega vidika je pač pomankanje
energije, pa pač pri napornih treningih, se pravi, premajhen čas regeneracije. Kaj se tu v Sloveniji veliko dogaja, je, da trenerji nekako nimajo znanja, malo so leni, pa pač enostavno športni klubi, včasih so imeli več denarja, relativno gledano za trenerje, da se krči število trenerjev. In kaj se dogaja, je to, da pač recimo v vzdržljivostnih športih dobijo športniki program dela, ki je bil, ne vem, narejen pred 15 leti za nekega športnika, ki je danes, ki kasneje se je skazal, da je postal svetovna zvezda. Ampak ta športnik, ki pa zdaj recimo ta plan dobil, enostavno tega programa ne more dati skozi, ker pač njegova regeneracija recimo to ne omogoča, ima mogoče še več šolskih obveznosti in nekih ostalih stvari. Enostavno, če poskuša tak trening izvesti, na koncu vodi to v lahko resne zdravstvene probleme in ker pač trener ni skozi zraven, da bi to spremljal, nima niti znanja, da bi to spremljal, spredo tega, da pač enostavno športnik proba dela in ker naenkrat se zabije v zid, po domače povedan. In poznam primere, no, ko so dejansko končali kariero, zaradi tega, ker pač enostavno so po domače povedani izgoreni, zdravniki so pač rekli, tvoja hormonska slika je porušena, ali si boš vzel počitek, ne vem, en let, pa boš nehal, ali pa... Ok, torej to je predvsem pretreniranost, ja. Pozroča pol izgorenost. Ja, sej, problem je, ne, zdaj starši na eni strani forsirajo otroke, ne, zdaj mi smo bomo lagali, treningi včasih so bi najbolj veliko bolj dostopni, kakor so zdaj, zdaj, kar naenkrat starši morajo precejšnje denarje vlagati v šport, sploh, ker je pač oprema vedno večjega pomena igra, ne? In zaradi tega potem iz pritisk staršev, starši želijo iz otroka, ker pač vlagajo v njega nared zvezdo, trener nima obran za reči ne, nastavno pač nekako ustavite konje, pustite otroka, da diha, da tako naprej. Na koncu potem recimo otroc delajo po 3-4 športe naenkrat in valjda pač to na koncu ne vod v... Kaj bi ti rekel tvej izgorelost pa športniki? Kaj ti, ja, kaj v bistvu je podobno. Po eni strani se zelo zagovarja, da pač ni prezgodnja specializacija, pa tega pa da otroci čim več športov probajo. Samo problem je, da si pa naj to starši malo narobe raztolmači in dejansko otroke pišejo, ne vem, v 3 športe v eni sezoni. Ne? Yeah, že težava je, da sploh vzorniki dosti krat ne pridejo čez, poleg tega še itak šola, pa še kakak glasbena zraven. In pol dejansko otrok nima časa, pa ne volje, niti za spontano igro, kaj še, da bi pol bil sposoben na dolgi rok usmerjen fokus na 2 stvari, ki jih v bistvu niti sam definiral, ki jih bo obiskoval v bistvu. V bistvu naprej določenost dosti krat strani starša. Čeprav otrok na nek način izrazi neko željo, ampak se mi zdi, da se še tudi starši malo preč trudi, da neke želje, ki so čist sprotne, preveč močno pošteva, pa hoče otroku dati možnost, bistvo pa mu ga vcepla v neki sistem, ki ga preobremenjuje. Kako se potem lotevati te izgorelosti, oziroma, kaj se rekel, porušene hormonske slike, ki je posledica izgorelosti? Ko enkrat pride do tega, nimaš prav veliko to, da pač dejansko prekineš in da poveš počitek. Ni dovolj zmanjšanje doze. Velikrat pride do tistega najhujša, kaj pač moš reči, konc je. To se kaže predvsem kaj, slabi krvni sliki, slabi razpočutje. Ja, na koncu. Nihanje razpoloženja močno. Razpoloženja močno, ne. Zmanjšanje koncentracije, volje, pozornosti. To verjetno tudi nekaj časa traja, da se vse spraviš, ne? Uf, lahko dolg časa traja. Ja, več let, ne. Ali pa 10 let, ja. Če je predolgo časa traja. Res? Čemu toliko, mislim... Jaz moramo vedeti, da pač sploh to... Čemu toliko kompleksna zadeva? Je najbolj problematičen ta obdobje odraščanja, ne? Ko se pač te hormonske nihanja nujno potrebno, da pač človek odrasta, ne? A je to pa ženska, ker recimo, da dobi pač ženska prvo menstruacijo, pa potem pač ta menstrualni cikl teče normalno in če pač enostavno ni energija ali pač je preveč teh stresnih hormonov okoli, enostavno pač telo ne more normalno se razvijati in
so športniki, recimo mladostniki, ki pač dobijo, brada ne začne rasti šele, ko so precej stari. Menstruacijo punce dobijo zelo pozno, ravno zaradi tega, ker pač se je... Vse to je zelo zanimivo, ne? Ko imaš mlade športnike, pač pri trenerjih je pa naj tak, ok, zdaj so v obdobju pubertete, zdaj hormoni delajo, dajmo jih zdaj malo stisni, da bo več napredka. Ne? In zdaj, dosti krat je tak, da ne, pri fantih je prirastek moči, prirastek višine oziroma rasti, največji tam ne, od 15. do 16. leta recimo, ne? Pri puncah je to že malo prej, takrat tu že vemo, da se trening metode malo bolj zaostrujejo. In če ti dobiš nekaj, ki malo bolj pozno dozoreva, pa ravno tu med 16-17, 15-17 let in še ga v bistvu zelo obremeniš, ja. Eni reče nagaziš, ja, z treningom, v bistvu narediš to, da ne doseže svoje predvidene višine, krati se pa tudi sama struktura telesa ne razvija optimalno, oziroma ima več težav z, ne vem, z kakimi stresnimi zlomi ali pa z vezivnim tkivom, manj odporne tetive, mišice. In tudi imunski sistem pade, ne? In dejansko vidiš, ko se otrok poškoduje, pa ga par mesecev ni na trening, pa vidiš, da je zarastel za 10 cm, ne? In potem je dejansko jasno, da je bil prebremenjen, ali zaradi tega, ker je bilo preveč trening, ali je imel energijski deficit, kaj se tiče prehrane, ali pa pač bilo enostavno vse skupaj preveč, ne? In potem vidiš, da dejansko je bila poškodba priložnost, zato da se organizem v bistvu na nek način obnovi oziroma regenerira, ne? Pa v bistvu take stvari, kot recimo, ko si glede zanimivo omenil to višino, ne, da se da take zadeve, kot so izgorelost, ne, pa porušena hormonska slika vplivajo tudi na sposobnost telesa, da razvije močne kosti, sklepe in višino. Vsekakor. Prva stopnja recimo tega je, da v bistvu pride do supresije imunskega sistema. Ne. Se pravi, telo prvo, če ti treniraš tek recimo, ne, to telo lahko prepoznava kot fight and flight mode. Ne. In prvo, kaj tebi pride v uporabo, so pač mišice, srce, pluča, zato da ti celi metabolizem sprožiš, da si očekovit v tem, da bežiš. Ne? Imunski sistem je tu postransko, je pomena. Ne? In prva stvar, ki se dosti krat opazi, je v bistvu zmanjšanje očekovitosti imunskega sistema, kar pač šlo vidiš v nekih ponavljajočih se prehladih, sinusnih bolečinah, pa tudi potem, kateri ima merile srčnega utripa, pa tudi vidi, ne vem. Med spanjem, kaj se dogaja za srčnim utripom, če se postopoma viša ali je nekonstantno. Da ne morajo spati, ne? Ja, tudi to je lahko, ja. Zdaj tudi, ko ima heart rate variability, merilce lahko tudi že spremljaš, kako se v bistvu simpatični, parasimpatični sistem odziva. Če ni ravnovesel med simpatikom pa parasimpatikom, pač se telo ne more regenerirati, ker ne zna preklopiti iz enega stanja v druge. Oziroma ne zna fluktuirati, ne zna. Bi še tekla kaj bilo? Čist fiziološko je čist lepo razloženo. Zdaj, problem v Sloveniji ali pa nasplošno imamo, predvsem jaz vidim ga v tem, kako je šport na nacionalni ravni zasnovan z vidika financiranja. Ne? Ker nastavno je pritisk na trenerjih pa na klubih, da sproducirajo že kot mladi rezultate, ker so potem panožne zveze dobijo denar na podlagi teh rezultatov. Ne? In recimo nedolgo nazaj sem govoril z enim izmed trenerjem od Tadeja Pogačarja, južnoafričan, pa sem mu pač malo potanil, da je pač v Sloveniji polno pretreniranih športnikov in da pač ne razvijemo celotnega potencijala, kaj ga ima Slovenija. Pa je rekel, se Kolumbija recimo ima zelo podobno stvar, enostavno se pač pri mladostnikih se preveč podarka na rezultatih v mladostniških letih, ne, in potem pač na mesto, da bi se takrat vključil za razvoj, kvaliteten razvoj, potem se, ko se dokončno dozorijo... To se poznam, pa tudi se mi zdi pri nastopih, dosti kot azija športnika vidiš kot vedno zaskrbljenega, živčnega, napetje psihološko tudi, ne? Ker so obremenjeni že z rezultati. Ja, po drugi strani z rezultati so obremenjeni zaradi tega, ker vejo, da jim to prinaša še prihodnost v športu, ne? Ker če nima rezultatov do konca srednje šole, so dejansko izvjeti iz sistema sofinanciranja, sponzorjev ne more pridobiti in v bistvu pač celi vložek leži na njih pa na starših in se v bistvu na nek način hoče dokazati že prej, da imajo vsaj v letu naprej zagotovljena sredstva, da bo vedeli, da še lahko trenira naprej. Ne? Pa se to kje na svetu rešuje na drugačen način, recimo, kdaj gledam razliko smučanja, ne? Pa vidim kakšne ameriške smučarje,
ki smučajo lahkotno, z veseljem, pa tudi če odstopijo. Ne? Tako se mi zdi, psihološko čisto drugače reagirajo, kot pa mrskaš tudi naš smučar, ne? Ki se mi zdi veliko bolj napet, trd. Ja, ker bi da ravno zgubo par meseca treninga. Finančno. Ja, se to me zanima. Kako je pa to drugje urejeno? Zdaj, ko se pri nas vidi, zaradi tega tudi ni članskih tekmovalcev, nobenih bazičnih, v večini bazičnih panok. Ne? In v atletiki je zelo malo dobrih članov oziroma vrhunskih. Tudi, če gremo na državno pogledati, med člani je konkurenca na koncu skoraj enaka kot na starejšem mladinskem državnem. Ne? Ker bi so prijeli starejši mladinci tekmovati na državno prvenstvo članov, ker člano skoraj ni, ne. Kaj, ker že prej toliko izgleda? Ja, toliko je osipa, ker pač nima prihodnosti, ne, finančne, tudi tekmovalno, mogoče več ne vidijo smisla, ker, ne vem, če nekdo teče 800 metrov, recimo 1,50 pri 20-ih, ni v nobenem financiranju, je sicer blizu, da bi bil potencial za zelo dobrega, ne vem, vrhunskega, ampak tudi, če bo lov 1,46, nič ne spremeni, ne, ali pa 1,45, ker nekaj ekstra podpore, zaradi tega ne imel. Mogoče par tisočarov na leta. Stole pa na njemu. Evo, kolesarstvo je malo drugače. Mi je malo boljše, ja, verjetno. Tam je, mislim, vseeno tujini je kar nekaj ekip, ne, pač. Ja, ampak slovensko kolesarstvo je pa nažalost isto, zelo podobno. Ja, to povem, ja. Ampak se večina, ja, če sploh kike obeta, itak gre v tujino potem, ne. Pa nekaj velikih je, no, Slovencov, ki so šli v tujino, pa potem niso uspeli v tujini. To tudi ne. Zdaj, v tujini pač te kolesarski klubi se je vedno bolj zaradi ekipe Ineos oziroma včasih Sky, ki so pripravljali to neko znanost v kolesarstvo, ki prej se je tudi delali tako zelo so bili razpoščeni sami seb, kar naenkrat so prišli v tujino, kar naenkrat so imeli denar. In ostalo pač niso trenirali, kako bi mogli. Izkoriščali se vseh je sploh teh mlajše. Niso jim dali dejansko trenerja, še vedno večino kolesarjev, ko pridejo v tujino, dela s svojimi trenerji, spravi Slovenci, spravi se nič ne spremeni, edino samo za drug klub vozi. In znamo to pač, če je tisti trener prejšen, nek kvaliteten ali pa telo slabo, bo še naprej pač ta slika slaba. Recimo tudi sam si ti trenera, ne, mlajših tekmovalcev, v atletiki, pa mogoče lahko malo povesta, kako opažata tiste tako konkretno najbolj zasidrane, neka napačna prepričanja pa sistemi treningov, ki jih opazujeta pri treniranju mladih, pa ki bi bila lahko boljša, poleg tega, kar smo še zdaj omenili, s pretreniranjem in pretiravanjem. Zdaj, eno taka zadeva sploh v atletiki se še to bolj izrazito vidi, ker je pač zelo dost odvisno od učinkovitosti gibanja. Ne? Se vidi, da otroci, ko pridejo iz šole, bi se mogel prvo neke dopolnilne zadeve narediti, da je se sploh lahko začel normalno gibati. Ne? Se pravi, da bi začel njegov s treningom. Ja, da bi začel s treningom, da je bilo sploh njegov potencijal na treningu skoristil. Ker so najprej še vsi ker so najprej zasedeni, nekoordinirani, včasih celo neorientirani. Ne? In je v bistvu to prva težava, ki se moraš na treningu lotevati. Če takega posadi, ne vem, postaviš pred peskovnik za skok v daljino, ga ogreješ z normalnim 10-minutnim ogrevanjem, pa 15-minutnim, malo gimnastike, pa malo atletske abecede, vprašaj, če je pripravljen, da bo na polno drino na deski. Ne? Ja, zdaj ne govorim, da na vsakem treningu na polno driva na deski, ampak ni v takem stanju, kot je bil mogoče, kot so bili mogoče njegovi starši, ko so se več gibali že pred samim treningom, po samem treningu, pa hkrati s tem tudi razvijali svojo percepcijo prostora, motoriko, dojemanje sebe v prostoru pa take zadeve. Ne? Okay. Tudi jaz v bistvu moram... Tukaj moramo šole reformirati, da bomo imeli več pouka v enavi, v gibanju. Ja, pa da ne moram treba vsakega desetletnika za roko pelati v brat še. No, to je ena zanimiva stvar, ko se dobro, mislim, da ne vem, kje so to spravili, so celo pri nas na faksu, da dejansko sedanji, mislim, da osnovno šolec druge triade, da v bistvu imajo več kot 2 do 3-krat manjši radius območja, v katerem se gibajo, kot so imeli recimo njihovi starši. Kar pomeni, da tak otrok
se pravi, veza okolja okrog sebe, ki je mogoče, ne vem, dvakrat manjše. Ja, dvakrat manjše, se pravi, veza okolico šole, pa še nekaj, ostalo ga itak starši pelja, v tem času si pa pač bil na terenu, pa si, ne vem, 5 km šel v eno smer, pa si še vedno mogel znat pridvom, ne. Poleg tega, da v bistvu fizični stimulusi, ki so bili na tej poti, so v bistvu nekaj skrbeli za to, da se telo na nek način torej, mogoče reorganiziralo, pa govorano vesel. Mička na rešitev bi lahko že bila, da bi starši manjkrat oziroma čim manj, kar se da, peljali otroke na trening. Ja. Pa v šolo, ne? Je pa res, da zdaj pač urbano okolje ima pri tem določena tveganja, pri tem, ko suburbano pa podeželsko okolje še vedno ima več teh možnosti, da otroka moče lažje pustiš na ulico, pa da gre samo. Ja, to malo je povezan s tem, kar si prej govoril, če ima nekdo ne vem, 3 športe, pa zraven še glasbeno ja, šolo, fizično, pa šolo, se fizično ne vidi, da bom pešel iz ene točke. Ja, to je še pa ena zanimiva stvar, da v bistvu ne znajo fokusa več usmerjati zaradi tega. Ne? Ko imajo toliko različnih dejavnosti, v bistvu begajo. Ne? In da, njemu da ga orientiraš, pa da mu daš fokus v neko stvar, da naredi dosledno, pa natančno, pač to traja prej včasih. Že pri nas je to bila malo težava, zdaj pa vidim, da še večja. To je zanimivo, ker kot se prej rekel, danes zelo podarjajo to, da ne smemo dej otroka samo trenirati v eni panogi, ne, da ne bo samo gibalni debil nekaj vrste, moramo čim bolj širiti njegov abecedo, kar pa pripelje do tega problema, da pa v bistvu so pretrenirani, pa hkrati ne znajo držati fokusa pri eni stvari. Ne. V bistvu so na nek način zmedeni na koncu. Ne? In kako bi tukaj mogoče naredil neko ravnovesje, da so še vedno spontani, ampak v enem usmerjeni v eno zdaj, kot jaz to vidim, je mogoče celo tako, da bi tam do enega 12. leta bolj kot neke športe promoviral neke v bistvu klube, ki razvijajo osnovno motoriko, pa osnovne tudi mentalne sposobnosti otrok. Ne? Aha. Pa se potem otrok že malo začuti, vidi, kaj mu leži, tudi poskusi različne panike znotraj teh šol, pa potem mogoče tudi dovidi, da za kaj nadarjam, pa se mogoče malo smeri, tudi starše, pa pol vidi, če mu to leži, še vedno, če mu ne leži, še vedno malo poskusi kaj drugega, kar mu želje. Ne? Ampak doma vsaj nek osnovni steber, ki pokriva vse zadeve, ki jih pač v osnovi človeško telo pa um potrebujete za to, da funkcionirate optimalno. Tako da tudi atlet ve, kaj dela džogo, recimo. Ja, recimo, to je zelo zanimivo. Jaz sam izhajam tudi iz ekipnih športov, ko sem začel v atletiki, mi je bilo res hecno. Ko ne vem, delamo skupaj na eni progi hitre teke, pa kot nogometaš pač čutiš zadaj za sabo, imaš nikoga. Periferni vid, znaš reagirati, če se nekdo naenkrat zaustavi. Na tem, ko pri ostalih nekak rada ni bilo tako, če se ti malo na hitreja nastavo, te že odzadaj naložil. Zaradi tega, ker v bistvu sploh ni imel reakcije na tisto, da se nekaj pred njim spremenilo. Tako, kar nikoli ni tega v bistvu percepcija prostora, orientacija, periferni vid, sposobnost odziva na držlajna, ker to je tudi doskrat v atletiki vsi vedno na zvočni signal gremo. Ne? Ja. Tudi pri ekipnih športih se to da stekrat dela, da na zvočni signal v bistvu reakcija trenira, v bistvu pa tam pomembna percepcija vida, bolj kot pa samega sluha, ne? Kar se tiče reakcij na zunanje stimulus. Točno tako, ja. Da, da so take zanimive. Kaj bi veliko timi še kakšne pogrešne oziroma zgrešene stvari? Ja, gledam se, da imajo področje malo bolj kolesarsko smirjeno, no? Ja. Pa če pač... kjer je kreativci, kolesarji, najbolj? Grešijo. Ja, siguran, več dve stvari sta, no, ki sta mene osebno najbolj zmota. Ena je pri prehrani, kako je pa strukturirana, pa kažne programska podpora treningu. Se pravi, od tega, da smo včasih, recimo, ne vem, najbolj 80-90 leta, ki se je govorilo o tem, da so pač maščobe relativno slabe, se je pač podarka, da športnik mora uživati čim več oglikovih hidratov, da je na nek način jasno, kaj boš pojedel po treningu. Pač to bo testenine, boš zapolnil glikogenske zaloge. Potem se je pojavila ideja, da je treba beljakovine jesti, kar naenkrat za regeneracijo in so postavili tiste beljakovine, najbolj potrebna stvar po treningu, samo beljakovine, pustimo oglikove hidrate in potem je še zadnji udarec prišel z nizko oglikohidratno prehrano, ko kar naenkrat so oglikovi hidrati postali demonizirani in so maščobe postale totalno sprejemljive in na koncu zdaj trenutno mnogi si predstavljajo regeneracijo, to so beljakovine, maščobe so zdrave, oglikovih hidrati se treba pa izogibati.
In to pomeni, da po treningu športnik dobi, ne vem, popijeti shake, ne zapolne zelo glikogena in naslednji dan pač trenira in enostavno se to samo stopnjuje in enostavno nima energije. In to sem recimo, ko delam z kolesarji, večkrat opazil, enostavno kolesar ni mogel kvalitetno izvajati treninga, tudi zato, ker pač v Sloveniji prevladuje princip treninga, da delaš neko tempo napore, tudi na kolesu, to so tempo napori, to so med obema laktatnimi pragoma, to je recimo napor, ki ga pač zdržiš, ne vem, brez, z nekim naporom, ne vem, 30, 40, 50 minut, ni super zahteven, ampak enostavno še vedno ga lahko zdržiš, ampak tak napor je zelo, zelo veliko energije zahteva, od športnika predvsem ogljikovih hidratov in enostavno, če ti nimaš dovolj, ni zelo kot prej, enostavno takšno treninga ne moreš kvalitetno izvesti. Potem pa po možnosti sledijo kakšni intervali, ko pa dejansko nad tem nad drugim laktatnim pragom, ki pa so izključno podprti strani ogljikovih hidratov in pa glikogena, in če ti nimaš glikogenskih zalog napolnjenih, enostavno tak trening po domače pomenuješ, povedano, failaš, da ne narediš, pa ne samo, da ne narediš treninga, pa trener ni zadovoljen, ampak tudi v svoji glavi imaš kar nekaj problema, nisem sposoben obračati vato, recimo pri kolesarstvu, ki sem bil prej sposoben, ti pade s športnikov, pade samozavest, ne regenerira se več normalno, misel, da je pretežek, tudi to je problem, športnike, trenerji obremenjujejo s telesno maso, moraš shujšati, lahko kolesarstvo je problem, pač vati na kilogram, in ogljikovi hidrati redijo seveda, vsaj nekateri tako pravijo, to znam s tem, to zavrača sicer, ampak enostavno zaradi takšnih zgodb ali pa napačnih prepričanj pač to vodi v to, da pač športnik se pretrenira, ne regenerira ustrezno in potem bi napredek ni tako, kot bi mogel biti. Veš kaj mi povej? Vem, da velikrat te športniki, s katerimi ti delaš, pa tudi to ti prakticiraš, kam otlačaš te Haribo bombone? Čim mu služijo na to? Pač... Kako jih upravičaš? Ja, kakšen je njihov namen? Velikrat vidim, no, te Haribo bombone. Pač, Haribo bomboni se mi zdi osnovi neko sredstvo, kako čim bolj učinkovito zapolniti zaloge glikogena po napornih treningih, ko imaš recimo športne gre na priprave, v hotelu ima plačen zajtrk pa večerjo, vmes pa so večino prepuščeni sami seb, nimajo prostor, da bi se kuhali hrano, kuhanje hrane je lahko naporno, in nastavno ti pa moraš, športnik pa mora vnesti vase čez dan, ne vem, od 8 do 12 gramov na kilogram telesne mase ogljikovih hidratov, to je zdaj kar naenkrat ogromna količina. Tako kar je bombono je to? Dve vreči? Precej vreči. Ja. Eno kilo. Ja. Torej si že, daj pojedel tudi gole po napornih, pa eno kilo Haribo. Tok ne, ampak je bilo pa nekaj 100 gramov pa sigurno. Enostavno pač bilo je lansko, da sem imel pripravo v Španiji, imeli smo zajtrk pa večerjo, večerja hotelska je bila relativno visoko maščobna, se pravi, je bilo malo testenin, sploh kakšen dan, kakšen cvrt krompir, pa taka stvari, ki je pač kalorično sicer bogato, ampak enostavno jaz rabim glikogen zapolniti, ne dodajati maščob vase, ki jih pač to mi naslednji dan nič ne bo pomagali. In na takem primeru so pač Haribo bomboni super dobri, ne vsebujejo nič maščob, so pač ogljikovi hidrati, po možnosti so sestavljeni iz glukoze pa fruktoze, ki še dodatno pospeši izpolnjenje glikogena in je pač iz tega vidika to optimalno. Kaj pa za vmes, za metrin, za tudi ali? Ne, enostavno so težko po mojem žvečeš med tome treningom. No. Tam raj so bolj napitki pa geli bolj priporočljivi. No. Pač to je za po treningu. Jaz sem enkrat mene na ultra prakticiral. Haribo terapijo. Ja, jaz pravi, da sem jo vredil. Nijo bilo dovolj težko. Pač sem lažil. Ne sliši se slaba terapija, ne? Mislim tako. Ni boleče. Jaz težko pojem veliko gelov, ne? In sem lažil
preživel je štiri vrečke Haribo. Po mojem so definitivno bolj okusni. Če je želodec zadovoljen, pa je čisto ista. Ja, to, sem želodec je lažje preživel kot gira. Ja, pa glava, ne. Da si zadovoljen. Ne. Ja, še okus je boljši. Tako, pa relativno poceni so te bomboni. Ja, to je se. Tudi ste tudi kitazga prakticijalo, da je pa kakšnih napornih. To je čisto bolj tako po, traja minuto. Po instinktu, da smo po treningu šli po kakve take podobne sladkarije, ja. Po neharibu črve. Čisto po instinktu, ne? Ja. Pač zapašati taka hrana sploh takrat, ko so težki intervalni ali pa težki takvi treningi na splošno. Ja, tako tudi taka hrana ima svoje, no. Svoje mesto, ne? Tudi dosti krat po kakih takih težkih intervalih se atleti radi v kakem McDonald'su vstajamo. Ja. Čeprav vemo, da z vdika vnetnih odziva moče ni najboljše, ampak je pa tisa potreba po hitro kaloričnem nosu tukaj močno, da no, smo že se težko upremo. Ko smo že pri vnetnem odzivu, ne, pa regeneracije, ko sem prej menil, moramo razložiti, zdaj, da imamo klej, kaj je to muscle fiber, oziroma smo zdaj že ugotovili, kaj je to muscle fiber. Po mojem je jasen, pač to je mišična poškodba in potem vnetni, mislim, kaj pride do teh procesov vnetnih, kakorkoli že pride do bolečine. Večina ljudi še vedno misli, da je to za to odgovorna mlečna kislina, ne? Za te bolečine, ki se potem pojavijo. Če morda lahko razložiš, kako zgleda, zakaj boli? Pravzaprav ne vem, meni se zdi, da boli zaradi poškodbe mišice. Ne? Zdaj imamo, sigurno imamo dva tipa bolečine. Ena tip bolečine je, ko pride med samim naporom, ker pač tebe pečejo noge, ker si bil utrujen, ker je telo, prišlo do proizvodne metabolita ali pa kopičenja nekih odpadnih produktov, ki so najbolj zdražali te receptorje za bolečino in pač dali telesu znak, da pač stav konje, mišica je utrujena. Če boš nadaljeval tako, bo prišlo do poškodbe in pač bolečina te opozarja, da dejmo vstav se. Medtem, ko pač je zakasnjena mišična bolečina, ki se pojavi čez dva dni, popolnoma nepovezana s tisto osnovno bolečino. Recimo, čist dober primer je, od kolesarjenja te sigurno ne boš dobil muskel fibro, oziroma majhna verjetnost je, pa boš recimo med samim treningom čutil veliko bolečino v mišici. Zdaj, zakaj tam bolečina nastane? Mlečna kislina, sem že mislim, da prej omenil, postala je, kar naenkrat so znali meriti laktat v krvi in so rekli, aha, so videli pri visoko intenzivnih naporih, se je pojavil laktat v krvi, se pravi, takrat, ko te mišice bolijo tudi laktat v krvi, aha, laktat povzroča utrujenost pa bolečina, medtem ko vedamo, vemo, da pač laktat, če bi ga lahko ubrizgal v kri med naporom, bi ga z veseljem, ker je pač podeluje zelo podobno kot glukoza, kot vir energije in je kot tak čist dobrodošel. Poleg tega je lahko signalna molekula, ki se pravi pozitivno vpliva na dolgotrajne adaptacije na vadbo. Medtem ko problem, kar dela probleme med telesno aktivnost, je sigurno zakisano, se pravi padec pH-ja. Padec pH-ja ne pride v snovi zaradi laktata, ampak pride zaradi drugih problemov, zaradi drugih snovi in pravzaprav nastanek laktata na nek način dviguje pH v krvi oziroma mišici in pač na nek način preprečuje to zakisanje posamezne mišice in pač dejansko padec pH negativno vpliva na proizvodnjo mišične sile, ker pač enostavno encimi ne delujejo v takšnem okolju najboljši. Pa to še drži, da so vedno še H ioni? H plus, ja, še vedno. Zdaj, vino vprašanje je tukaj, ker se še nekako niso enotni, je, a nastanejo te H plus ioni pri razgradnji ATP-ja kot osnovi, ali nastane dejansko kot posledica glikolitičnih procesov. Tukaj se še malo kregajo med sabo, ker to je namreč izjemno težko izmeriti, pravzaprav ne mogoče in zato se že, mislim, da prvi članek bil objavljen, ki je malo pomešal vode 2004, pa le spravi 16 let kasneje, smo še točno na isti stopni, kot smo bili, spravi ta avtor še vedno ima argument, da njegova teorija drži, medtem ko nasprotniki nimajo trdnih dokazov, da njegova teorija ne drži, se pravi, da
pač, v osnovi ta teorija tega človeka je, da sploh nikdar ne prije do mlečne kisline v telesu. Se pravi, mlečna kislina je laktat plus dodaten vodikov proton. Ta proton naj bi zakisal mišico, medtem ko pač laktat, ob nastanku laktata se vežeta dva vodikova protona, mlečne kisline se naj bi vezala dva vodikova protona, en naj bi tako odpadl in bi nastal pač laktat in ta prost vodikov proton, ki naj bi zakisljeval mišico. Tudi okay. Imamo že ja, ful podrobnosti najboljši. Ne, saj super, super. To mi je še, da si se ožel. Zdaj mi je že spomal, se zgubil. Ja, zdaj mi je skoraj žal, da sem prašal, ne se ne. Še jaz na vprašanje. Zdaj. Virbel, ako vini živalski ali rastlinski? Ja, to mislim, da je Žan že večkrat lepo povedal, no? Žan Zupančič iz Spoznaj prehrano. V osnovi je tako, da pač je bolj popoln z vidika aminokislinske sestave, se pravi, sestavenih posameznih delov beljakovin, da je živalski izbor bolj podoben sestavi človekovih beljakovin, se pravi tistih beljakovin, aminokislin, ki jih nujno pač človek potrebuje, ampak z ustreznim mešanjem različnih virov rastlinskih beljakovin lahko prije skoraj do enakšnega odziva na mišično sintezo beljakovin kot s živanjem živalskega, ampak možemo biti malo bolj premišljene stvari delati. Poleg tega ponovati je malo večji vnos mora biti rastlinskih beljakovin, ker so njihova presnova je manj učinkovita kot pa recimo absorpcija kot pri beljakovine živalskega izvora, ampak načeloma vegani so lahko popolnoma enakovredni športniki, pač veganska prehrana lahko čist primerna za športnika, čisto enako kot prehrana vse jedca. Ko ti pašaš to pri sebi ali pa pri kakšnih fajnih športnikih? Načeloma, glede tega se držimo nekih striktnih pravil. Smo pa zdaj dva, recimo, ko smo več poskušali za rastlinsko, je pa mogoče občutek, vsaj med tekom, da si nekoliko lažje, ampak to je verjetno tudi zaradi tega, ker si zdaj hrano malo bolj poštimo, kot je bila prej poštimana. To je ponovati, razlog, no. Ja, ko se enkrat začeš s tem ukvarjati, teda niti ni vir toliko važno, kot da se pol stvari dejansko poštimaš, glede potrebe, ki jih imaš. No. Znači, rastlinsko prehrano, kaj se ponovno zgodi, je, da se poviša odnos ugljikovih hidratov. Sveda, iz tega vidika regeneracija je toliko boljša, ker enostavno poješ manj maščob v vsej verjetnosti, spravi povišaš delež ugljikovih hidratov prehrani, to z vidika športnika vsaj na kratek rok pozitivno vpliva, zdaj pa pač moraš poskrbeti, vsaj ne dobiš tiste nujno potrebne maščobe, spravi recimo omega 3, kaj bi sicer dobil iz rib, pa jih pač moraš ali v obliki kapsula pa kaj tazga dodajati, ampak z vidika športnika pa same sestave je pa za vzdržljivostnega športnika siguran posebejnosti celo veganska prehrana v osnovi gledana bolj primerna, vsaj na nek kratek rok, ker je pač ugljikovih hidrati, nekaj beljakovin, relativno malo maščob. Sestav pač ta skupna sestava je pač... Vredno splošno sama presnova lažja? Jaz mislim, da nekih velikih razlik ne bi smel biti. Sigurno so maščobe, ki so v prehrani težke, živalske. Jaz si bi pač v izrahljivosti športnikov relativno minimiziral na čim manj. Zakaj? Ker nastavno ni nobenega pozitivnega efekta od njih. Jaz nekako ne vidim, kje bi lahko bil. Torej težke maščobe, že recimo kaj, svinjskega maščobe? Ja, kakorkoli recimo že po treningu vemo, da dodatek maščob zmanjša sintezo beljakovin, se pravi, po treningu tako ne želiš imeti kakšnega masnega zarezka, ravno zaradi tega vidika. Maščobe pač telo samo več ali manj lahko proizvaja, razen tistih omega 3 recimo, ki so najbolj pač ključne, recimo omega 6 najbolj štud, samo teh dobiš dovolj sicer. Tako da iz tega vidika je sigurno pač rastlinska hrana bolj lahko pozitivno vpliva, ampak res paziti moraš. Imamo športnike, pa so primeri, ki pač nastavno športnik začne, ne vem,
Včasih nekateri imajo ideje, da pač rastlinska prehrana so samo banane, recimo. Pač to ne gre, treba razmišljati. Ne. Kaj pa to, ko sem pred kratkim slišal na enem podcastu enega zelo znanega kondicijskega trenerja, in sicer, da ne bi bil v največji meri, ne, efekt rastlinske prehrane na človeško telo to, da ne spodbuja izboljšanja imunskega sistema iz tega stališča, kot smo ponovat mislili, torej, da nam da, ne vem, vitamine, minerale in neke zdrave snovi, ampak da nas rastlinska prehrana, da nam dozira rahlo dozo nekih učinkovin, ki nam malce zastrupljajo telo in da telo potem reagira tako, da se v bistvu imunski sistem okrepi na ta način, torej, da ne bi bila tukaj funkcija rastlinske prehrane primarna, kar se tiče za zdrave. Ne? Ja, recimo eden... Sem to že slišal kaj tazga. Recimo eden izmed podobnih primerov, posebej verjetnosti, recimo kava, kaj se je večkrat ugotavlja, ne vem, 10 let govorimo, da je kava slaba za zdravje, pa 10 let potem ugotavljamo, da je kava dobra za zdravje, pa potem spet obrnemo tudi in tako naprej in se skozi ciklamo. Pač kava ni samo kofein, ne. V kavi še polno drugih enih spojin, ki pridejo v telo in nihče pravzaprav dobro ne ve, kaj tiste spojine v telesu naredijo. Namreč, kaj se zgodi, pač metabolizem ni, da pač pride snov kri, pa potem se nekam direktno ugradi, pa potem lahko to zmeriš. Včasih se zgodi, da pač se razgradi v neko drugo snov, pa se una snov spet razgradi v tretjo snov in potem se to nekaj časa pač razgrajuje in pač povezuje in na nek način sploh ne može, če bi hotel zmeriti, kam je tista stvar prišla. In to sploh govorimo o teh mikrodozah, o nekih mehnih količinah, enostavno se porazgubi in pač znanost lahko tava uprazno, pač ne delo neke predpostavke, ampak zaenkrat nismo na tem, da bi znali te stvari odgovoriti že samo z neko osnovno stvar, kot je kava, kaj šla, da bi potem znali za cel spektar različnih. Ja. Mislim, ker, okay, v osnovi bi tudi recimo, ne vem, kači strup, voda, vsi pojmenovali kot, tudi, to je strup, to je slabo za tvoje zdravje. Ampak recimo poznamo zgodbe iz zgodovine, ne, ko so tudi določeni vladari recimo prakticirali recimo prakso, ko so si dodajali v hrano rahle doze strupa, mačkano povečevali to in so s tem postavili bolj imuni na določene strupe ali pa bolezni in tako naprej. Kaj hočem povedati, da v bistvu določena hranila, ki sicer so kategorizirana kot strupi, ne, ali pa nezdrava, ne, so lahko v nekih dozah verjetno tudi v bistvu boljša za zdravje. Ne? Ja, ne bom pač lahko bi ugival, pa se rečeva, ja, možno. Ko si imena že kavo recimo ali pa pol... Karkoli. Mislim, se že recimo, če pogledamo recimo danes zelo popularne antioksidante, ne? Dajmo od njih, kakšno besedo rečemo, ka, recimo vitamin C, da so ponovali tašni vitamini, ne? Ki naj bi vezali te proste radikale, ki nastajajo recimo pri mišični kontrakciji, pa naj bi povzročali, ne vem, tudi eden izmed razlogov utrujenosti, naj bi bili te proste radikali, ki nastanejo, povzročali naj bi poškodbe, genetskega materiala, celo vrsto stvari negativnih. In potem je pač, aha, spravi, ta problem imamo, imamo proste radikale, se pravi, dajmo začeti vnašati antioksidante in so raziskave, ki so seveda pač dali športnikom antioksidante, seveda vitamin C recimo, in kar naenkrat so videli te markerje, ne vem, kazalce mišičnih poškodb so bili zmanjšani, super, dajmo antioksidante športnikom ves čas dajati in seveda imamo danes polne te multivitaminske dodatke, ki jih dajemo športnikom, ampak ko so šli pa gledati na dolgi rok, kaj se zgodi, ko športnik dolg časa, recimo, bi vsak dan dodajal te vitaminske dodatke, kaj se zgodi je, telo samo neha proizvajati antioksidante, prva stvar, druga stvar pa je, enostavno so videli tako pri mišični hipertrofiji, pa recimo tudi pri vzdržljivosti, enostavno manjši napredek. Drastično, velik manjši napredek, enostavno. No, podobna stvar se izkazuje tudi pri regeneracijskih protokolih, ne? Recimo ICBF, varianta mrzla kopelna. Če gledaš pripravljenost iz sedanjega trenutka za naslednji napor, je akutno pozitivno. Če gledamo na dolgi rok, iz vidika recimo bazičnega pripravljalnega treninga, ko ti hočeš telo narediti malo bolj robustno pa kompetentno na več nivojih, kar se tiče adaptacije,
takrat pa v bistvu zmanjšuješ signalizacijo za mišično rast, kako zvezivnega tkiva, ker v bistvu s tem, ko greš v hladno kopel, uničuješ proteinsko sintezo. Ja, zaradi tega, ker se v bistvu sam odziv pa vnetni procesi zmanjša. Se uničuje, ja. Zaradi tega ti naslednji dan pretekmo ne čutiš bolečine, če greš v ice-bath, oziroma zmanjšana, oziroma se pač boljše počutiš, ampak na dolgi rok v bistvu se ta signalizacija za sintezo proteinov tako zmanjša, da dolgoročna hipertrofija ali pa kako zvezivni tkiv v bistvu upada. Vodo se izrazi komaj na nivoju par mesecev, če to redno delaš. Ne. In smo spet pri teh vnetnih procesih, ne, ali muskel, fibri in podobno. Pol v takem primeru je najbolj regeneracijo za vnetni proces narediti kako, s kakšnim lahko hojo, lahko vadbo. Zdaj odvisno, kaj hočeš od njega. Zdaj, če hočeš dolgoročne adaptacije, si pol v bistvu šel trening delati za to, da si te spremembe povzročil. Ne? Ja. Ne da pol trening gasiš z nečim do. Ne? Ja, ja. Če pa gledamo za stvari ready to play ali pa da si pripravljen za učinkovit nastop naslednji dan, pa pač taka intervencija ima smisel, ker po eni strani vpliva na živčni sistem, pa spet tisto, kaj smo govorili, simpatik, parasimpatik, pa v bistvu nekako odložiti se zakasnjeno mišično bolečino še mogoče za dan naprej, da pač lahko v tistem trenutku ti lahko nastopaš miselno manj obremenjeno z bolečino. Kaj pa tako za rekreativca recimo, ko se spopada s kakšnimi unitnimi procesi, drug dan po vadbi, jaz sam osebno sem pazil, da tako kakšna lahka oblika iste vadbe, ki mi je povzročila unitni proces, dostkrat kar pomaga, ali pa kakšna lahka poja. Ja, se na primer pri maratonu pa pri tezor delah je zelo zanimivo. Dosti krat pride do poškod takoj po maratonu, oziroma en teden po maratonu. Zakaj? Zaradi tega, ker ljudje maratonu tečejo, pol pa odsekajo. Ne? In v bistvu en teden ne trenirajo nič. Pol pa ja za en teden sem se že zregeneriral, grem počasi teč. V bistvu je pa pozabil, da je telo v bistvu v stanju največjega napora, da bi se jedno pusto tako, kot je tisti napor končalo. Ne? In pol v bistvu na telo, ki ker ti vedno, če imaš neki izjemni napor, pa v bistvu še pred tem neki cikl treninga, ti vedno rabiš še deloading fazo, da lahko visu telo se sploh. In ta deloading ni čisto, ta deloading čisti počitek, nula, ampak ja. Je zmanjševanje intenzivnosti ja. In količine treninga. Ne? In to pri vrhunsko treniranih športnih fazo traja mesec ali pa 6 tednov, da v bistvu on lahko prije do tega, lahko gre v čisto regeneracijo. Ker v bistvu tega je odvisno, Cela schema, kako telo funkcionira, kako živčni sistem funkcionira, tudi tvoje vedenje, pa v bistvu hormonska ravna zadaj, kakšna je, ne? Ker v bistvu to pol definira, ko se ti odzivaš na okolje in vse ostalo. Paš lahko ti še kakšno zanimivo? Ne, se pa moja smo že kada zdolgi. No. Ok, super. Saj smo imeli zanimive stvari za povejati. Tako da, ti mi še kaj dodal? Kaj iz svoje glave, kakšne skrivnosti. Ugljikovi hidrati so tisti, kar športniki najbolj, zdržljivostni športniki, premal pojejo, pa najbolj rabijo. Misliš, da premal pojejo? Ja. Dejstvo je, da skobrkoli sem večinoma delam, vidim, da imajo relativno visok delež maščob v prehrani, ker pač maščobe so danes kul, pa premalo ugljikovi hidratov. Nažalost, nekateri še ne promovirajo. Kaj pa rekel za rekreativno populacijo, ker se mi pa zdi, da vseeno, če pogledamo glede na preteklost, imamo danes dostopnost do ogljikovih, poceni ogljikovih hidratov veliko večjo, kot pa do drugih makrohranil. Problem je, mislim, da percepcija pa razumevanje ogljikovih hidratov, že doma imam problem, ker reče, jaz se boš kaj sladkega pojedel, pa sladko ponovat pomeni torta ali pa neko pecivo. Mislim, čisto tako iz vidika tega, pač noter v pecivu so pa ali pa neki snikersu, če pogledaš sestavo, imaš ugljikove hidrate in cel kup maščob. In ker naenkrat niso samo ugljikovi hidrati, je pač to energetska bomba, ker je pač 1 gram maščob, 9 kalorij, medtem ko 1 gram ugljikovih hidratov na 4. Ne. Ok, kaj pa bi rekel, da so res čista ogljikova hidratska bomba? Kaj bom bolj nekaj? Torej, ja, več Haribo bombonov, torej za... Ja, pač Haribo bomboni ali pa čokolada, zdaj, za športnika Haribo bomboni. Od Haribo bombonov, ne vem, raziskave kaže, da pač mogoče, da gre 1-3-4% dejansko oblikovih, ja, če se jih prenažereš, bo šli v maščobe.
Staro se bo enostavno shranil v obliki glikogena ali pa boš to dejansko porabil. Yeah. Kaj boš shranil, so maščobe. In maščobe so tiste, kar redijo, ne ogljikovih hidrati. Zdaj, če boš ti pojedel preveč, v nekem dnevu, ko imaš, ne vem, rečemo, 2000 kalorij ogljikovih hidratov, 200 kalorij maščob, pa ne vem, 600 kalorij beljakovin, pa si recimo imel dnevno porabo, ne vem, veliko nižjo od tega, boš tiste maščobe lepo se shranil, medtem ko ogljikovih hidrati se bodo ponovno shranili v glikogenu, beljakovine pa se bodo pač porabili. Ja, v tem Sukriču res zgledaš kot kakšen prodajni menedžer Haribo podjetja. Možeš spodaj napisati. Bom spodaj napisati, da poleg tega, da si delaš doktorat iz katera smeri že? Ne, pravzaprav ne vem, kakšen doktorat imam na koncu, ampak... Torej, dobiraš doktorat, poleg tega si še občasno zaposlen v Haribo podjetju. Super. Ja, ok. Pa hvala za danes, za pogovor vseh na štiri. Torej, se še kdaj kaj vidimo, ne? Predimo še kakšno apokalipso s štirimi jezdeci. Še vse. Hvala za povabilo.